Doslej samo pripravljalne, zdaj prvič prvenstvena. Prva uradna tekma državnega prvaka v Kidričevem je izzvala precejšnje zanimanje. Tribuna je bila polna, sosedski obračun je razdelil 2500 gledalcev v dva tabora. Več razlogov za zadovoljstvo so imeli tisti, ki so prišli spodbujati gostujočo ekipo. Mariborska ekipa je popolnoma nadzorovala dogajanje na igrišču in v velikem slogu potrdila prvo mesto po prvi četrtini prvenstva. Potem, ko igraš prvič v Kidričevem prvenstveno tekmo, se ne bojiš, ampak težko pričakuješ, kako bo. Zelo me je zanimalo, kako se bo fanti odzvali tudi po premoru in ko zmagaš s tako visokim rezultatom, potem moraš biti zadovoljen. S bliskovitim dvojnim udarcem je zasedba z Ljudskega vrta domačih hitro odvzela upanje v podvigu z dvema goloma v treh minutah. Po prekršku nad Cvijanovićem je bil do svojem prosti strel, sam je prevzel vlogo izvajalca prostega strela z leve strani, natančno podal kazenski prostor in Rajčević je spretno z bližine premagal vratarja Murka. V naslednji akciji pa je udarila naveza iz konice napada. Tovarec je vzel žogo Spahiću, jo popeljal proti golu, pravočasno podal Bebiću, ki je lepo nameril mimo domačega vratarja v levi kot. Pogled na semafor je umiril igro in iskrica upanja ob prevladi mariborskega moštva se je pojavila v obliki 11 metrov, ki je zelo aluminij. Po predložku Bešića v kazenski prostor sta bila v skoku Milec in Kureš. Dvoboj Milec Kureš se je po prekršku končal s padcem domačega napadalca, sodnik Skomina je pokazal na belo točko, žog je pristopil Prevenšek in zmanjšal rezultat z udarcem v desni kot, kar pa ni vplivalo na nadaljne dogodke. Zvrstile so se nove obetavne akcije, najprej ena kot v biljardu. Cvijanović se je odločil za udarec za razdalje, spotoma zadel Berića, žoga je spremenila smer, a jo je Murko uspel ujeti. Pred odhodom na odmor pa po kotu Cvijanovićeva uporabna žoga v kazenski prostor, v skoku najvišji Potokar, a je usmeril žogo čez gor. Berić se je kot prvi znašel v spredju v začetku drugega polčasa. Cvijanović je hitro izvajal prosti strel po kombinaciji Berić do položaja za udarec, toda tokrat uspešnejši Murko. Tudi naslednja grožnja strani Berića. Prišel je do udarca z 18 metrov, žoga je odtrčen v blok, spremenila smer. Murko je več ne bi uspel ujeti, a se je ob levi vratnici odbila v kot. Med napade gostov se je vrinil tudi en na drugi strani. Kureš se je znašel v dvoboju 1-1 s Handanovićem, tudi zmagovalec mariborski vratar. Z odličnim posredovanjem je odbil kot, s tem pa tudi odbil zadnje nalete z nasprotne strani. Upanje v domačem taboru, da bi lahko izkoristili morebitno prezgodnje ukvarjanje tekmecev s Panathinaikosom, je bilo zaman. Preklop misli izbrancem Darka Milaniča že dolgo uspeva in do konca tekme le še enosmerni promet proti vratom Aluminija in novi trije goli. Po prekršku Sulejmanovića nad Dodlekom prosti strel za Maribor prav na robo kazenskega prostora, na razdalji, ki pomeni dobro priložnost za natančnega izvajalca. Teh pri prvakih ne manjka, dogovarjali so se Tavares, Mezga in Cvijanović, ki je udaril po žogi ter z natančnim udarcem poskrbel za povišanje vodstva, s tem pa tudi za napoved silovite končnice. Ne, mi smo že včeraj in pa v četrtek se zavedali, da moramo najprej odigrati to tekmo. Ker, ne vem, če v prvenstvu ne zbiraš točke, če v koncu nisi prvi v prvenstvu, kot tudi ne moraš igrati v Evropi. Ja, osredotočali smo se najprej za to tekmo, hoditi naprej, pa nas čaka samo Panathinaikos.
Popolna prevlada je bila namreč potrjena še z zadetkoma številka 4 in 5. Ko sta Ibrahimi in Berić spravila žogo do Tavaresa, je kapetan iskal pot do udarca, ni se mu povsem išlo, saj žoga ni zadela cilja, a je šlo le za začasno oviro, odbila se je do Cvijanovića, ki jo je zabil pod prečko. S tem pa revija golov še ni bila zaključena. Priložnost je dobil tudi Ploj in se ob prvem stiku z žogo še četrtič v tej sezoni upisal med strelce. Podal je Ibrahimi, Ploj pa je bil na igrišču le 20 sekund in že z glavo takoj spravil žogo v mrežo. Zakončnih 5-1 in le še za dodatno pozitivno energijo pred velikim četrtkovim večerom po Ljudski vrt na otvoritev Lige Evropa prihaja grški velikan Panathinaikos. Ja, seveda, da to je dodatni motiv. 5 golov v prvi ligi ni kar tako. In mislim, da gremo lahko zdaj mirne glave se pripraviti na četrtkov obračun. In mislim, da imamo velike možnosti, da nekaj naredimo v Evropski ligi.